Celjska poslanka Margareta Guček Zakošek se bo po odstopu povsem posvetila vodenju stranke na lokalni ravni. Konec tedna je bil v City centru v znamenju kolesarjev. S porazom v Zagrebu konec upov za osmino finala Lige prvakov. Lokalni košarkarski derbi v Laškem dobila Rogaška Slatina. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v dogodkih dneva na televiziji Celje. Predsednica celjskega odbora stranke Modernega centra Margareta Guček Zakošek je odstopila z položaja državne sekretarke na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo. Odstopila je zaradi osebnih razlogov, ki so v največji meri povezani z zdravstvenimi težavami. Zakoškova, ki je bila na zadnjih državnozborskih volitvah v Celju izvoljena za poslanko, se ne bo vrnila v državni zbor, kjer jo bo trajno nadomestil dosedanji nadomestni poslanec Saša Tabaković. Margareta Guček Zakošek bo nove poklicne izzive poiskala v gospodarstvu, v politiki pa se namerava v prihodnosti še bolj posvetiti vodenju stranke na lokalni ravni. V City centru Celje so minuli konec tedna posvetili gorskemu kolesarjenju. Tretjič zapored se je namreč v avli največjega regijskega nakupovalnega centra odvijal Bike Week. V prvih dneh so dogajanje namenili najmlajšim, v soboto pa so svoje spretnosti pokazali tudi tekmovalci iz te športne panoge. Letošnji Bike Week je bil še bolj adrenalinski kot minula leta. V avli City centra smo tako lahko spremljali slovenske tekmovalce v prostem slogu, ki so na dirt skakalnici izvajali različne trike in skoke s svojimi gorskimi in BMX kolesi. Ni to nek olimpijski šport, je pa zelo popularen šport, predvsem med mladimi, vedno bolj tudi v Sloveniji. Se je začelo z dvodnevno šolo za otroke na otroškem poligonu. Imeli so postavljene takšne preproste objekte, pač, da je otrokom zanimivo, da se naučijo tudi osnovno obvladovanje kolesa. Se pravi, danes v soboto, 27. februarja, pa smo v City centru Celja izvedli še skoke z kolesi na tej dirt skakalnici. V bistvu imamo dve kategoriji, in to je sicer kategorija BMX, kategorija mountain bike, imamo pa tekmovanje tudi za najboljši trik v obeh kategorijah skupaj. Dogajanja sta se udeležila tudi Milan Vauh in Monika Hrastnik. Prvi je bil že trikrat državni prvak v spustu, druga je aktualna državna prvakinja v isti kategoriji, pa tudi v štiri krosu. To je zelo ekstremni šport, ni za vsakogar, moraš imeti kar dost jajc, po domači povedano. Pol. Seveda je varnost na prvem mestu. Večino je tak navzdol. Imaš razne skoke, skale, previse, pa predvsem veliko hitrost. Številni obiskovalci so ob akrobacijah v zraku, pa tudi ob kakšnem padcu, večkrat ostali odprtih ust, saj so mladi tekmovalci res pokazali vse, kar znajo. V bistvu je to bolj promocija kolesarjenja kot takšnega, ker pač zdaj po zimi bi vsi radi kolesarili, pa pač ni nekih možnosti zaradi mraza, če že snega ni. Je pa res, da smo letos izbrali pač nekaj bolj adrenalinskega, prejšnje leto je bil to recimo pump track, tako da vsako leto pač poskusimo pokazati ljudem, ki bi radi kolesarili čez vso leto, da obstajajo tudi takšne možnosti, kot so tukaj recimo. Čeprav je adrenalinsko gorsko kolesarjenje bolj uveljavljeno v tujini, tudi pri nas dobiva vse večjo veljavo. Tekmovalci si v prihodnosti želijo še kakšno urejeno progo več, čeprav je le teh že danes kar nekaj. Rokometaši Celja Pivovarne Laško so v predzadnjem krogu skupinskega dela Lige prvakov s 24-23 izgubili na gostovanju pri Zagrebu in tako ostali brez možnosti za napredovanje v osmino finala. V zadnjem napadu so imeli Celjani priložnost za izenačenje, a je domači vratar Ivan Stevanović ubranil strel celjskemu kapetonu Luki Žvižeju. Za nami je težko gostovanje v Zagrebu, vsi smo pričakovali pozitiven rezultat in s tem možnosti za preboj v osmino finala. To nam na koncu ni uspelo. Tekma je bila dokaj nervozna, sami smo nekoliko krat odreagirali
tudi na nekatere sodniške odločitve, kar sicer ne bi smeli, ampak ne glede na to, karkoli se je dogajalo, v zadnji sekundi smo imeli še možnost, ki pa je na žalost nisem izkoristil. S porazom v Zagrebu so Celjani krog pred koncem skupinskega dela izgubili vse možnosti za uvrstitev v osmino finala. Pred zadnjim obračunom proti Bešiktašu je njihov izkupiček 2 zmagi, remi in 10 porazov. V letošnji sezoni smo nekako puščali dober vtis, vendar pa točk ni bilo dovolj. Bilo je precej nihan v naši igri, mislim, da predvsem v zaključnih fazah tekme, kjer bi morali zadržati prednost ali pa tekmo obrniti v svoje prid, nam to nikakor ni uspevalo in iz tega smo se oziroma se moramo nekaj naučiti, da lahko na naslednjih takšnih priložnostih te izkoriščamo in sigurno verjamem v naše naslednje dobre rezultate in da naslednjo leto oziroma leto si zagotovimo ponovno nastop v Ligi prvako in te vse stvari izboljšamo. Pivovari se bodo zdaj povsem posvetili domačemu državnemu prvenstvu, kjer so trenutno z enakim točkovnim izkupičkom kot Gorenje na vrhu prvenstvene lestvice. Ja, državno prvenstvo nekako poteka po planu, tudi vodilni 2 ekipi, ki smo nekako na zasluženem mestu. Liga je še dolga, še zaključek rednega dela, potem pa sledi razigravanje za prvaka in naš edini in osnovni cilj je, da osvojimo naslov državnega prvaka in sedaj bojo vse naše misli in pa energija usmerjeni v to in pa v pokalno tekmovanje, tako da do konca sta ostala še 2 cilja in vsekakor si jih želimo ustvariti. Celjani bodo v sredo ob 18. v domačem državnem prvenstvu gostili Izolo. V soboto ob 18. uri pa se bodo s tekmo proti Bešiktašu poslovili od letošnje Lige prvakov. V 16. krogu košarkarskega državnega prvenstva pa so Polzelani za 4 točke izgubili na gostovanju pri Heliosu. Lokalni derbi je bil v Laškem, kjer je Rogaška Slatina 84 proti 76 premagala Zlatorog in potrdila prvo mesto po prvem delu državnega prvenstva. Laščani so sicer dobro odprli tekmo, bili v prvem polčasu povsem enakovreden tekmec, na trenutke celo boljši, a v tretji četrtini so goste dokazali, da imajo več razpoloženih in bolj kakovostnih igralcev. Ti so odločilno razliko naredili pod obročema. Pri gostih je bil najuspešnejši Mladen Primorac, ki je dosegel 22 točk, pri gostiteljih pa z 20 Miha Vašl. No, v prvi četrtini je vse kazalo, da bomo odigrali rekreacijsko tekmo, dobili smo na 30 točk in naša obramba je bila veliko boljša na vseh prijateljskih tekmah, ki smo igrali v tej sezoni. No, to so pač igralci vedeli, da s takim pristopom in odnosom bomo dobili krepko čez 100 točk in gledali izgubili, so se resnično prebudili, temu je sledilo le 13 točk domačinov v prvem polčasu neodločeno. Na to pač zelo dobra igra, ne bom rekel, da preveč pametna, ampak z maksimalnim angažmajem, z maksimalno borbenostjo, v principu jedin za vse, vsi za enega, kako Rogaška igra v tej sezoni in kljub odsotnosti Korja Remekuna zmaga proti ekipi, ki redko zgublja tudi v mednarodnih tekmovanjih. V prvi vrsti čestitam ekipi Rogaške na zasluženi zmagi. V bistvu so bili nocoj v teh ligah boljši nasprotnik. Mi se nekako nismo držali dogovora, nekako smo zlejali kot razbita vojska, ni steklo ne v napadu, ne v obrambi. Dopuščali smo pač gostom, da so se tako razigrali, dopuščali smo lahke mete in ko so začeli zadevati, jih je bilo skoraj nemogoče ustaviti. Preveč košta smo dobili v prvem polčasu, slaba obramba, neskoncentrirana, predvsem pa mislim, da smo nocoj izgubili tekmo zaradi izredno slabega skoka pod obema košema. Gosti so nas nadskakali, tako v obrambi kot napadu.
če tudi so Slatinčani že uvrščeni v Ligo za prvaka, ne popuščajo. Trener Damjan Novaković je tudi v letošnji sezoni odlično sestavil ter pripravil ekipo, ki bo zdaj dvigovala formo pred samo Ligo za prvaka. Mi smo se že hoteli obrnuti na Ligu za prvaka in trenirati drugače, kot smo ta teden. Imeli smo namreč ogromno težavo in nismo sestavili tistih treningov, kot smo hoteli. Rezultat tudi tega je neigranje Korija Remekuna. Poskušali bomo v drugem tednu, če bomo zdravi, intenzivirati treninge, ob tem bo seveda hoteli zmagati tudi te dve zadnje tekme, kljub temu, da smo zdaj tudi zagotovili številko ena za razpored, ki je pač že določen po tabelah za drugi del. Tokrat se je v Laški dvorani zbralo le slabih 300 gledalcev, prednjačili pa so odlični gostujoči navijači. Kljub temu, da tekma ni imela neke pretirane tekmovalne teže, razen to, kar sem povedal, da smo zdaj zagotovili prvo mesto in s tem znan razpored, torej prve dve tekme, kolikor vem, igramo v sobotah doma, kar za nas veliko pomeni. Navijači so sjajni, pridejo, ni menga problema, zadovoljni so, mogoče tudi pogrešajo take tekme kot je ta z Laškim, sve smo imeli kar nekaj slabih tekem v tej sezoni, kot recimo, ne vem, večkrat Elektra, pa tudi Portorož in enostavno se želijo boljših tekem in zdaj bodo prišli na svoje. Laščani bodo v soboto gostovali pri Elektri, Slatinčani pa pri LTH Castingsu. Jutri bo večinoma oblačno, predvsem v južni Sloveniji bo občasno deževalo. Čez dan bo v vzhodni polovici države pihal šibak veter, na Primorskem šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od -2 do -5, najvišje dnevne pa od 7 do 11 stopinj Celzija. V sredo bo delno jasno s povečano oblačnostjo in brez padavin, v noči na četrtek in v četrtek dopoldne pa bo ob prehodu hladne fronte spet deževalo, popoldne pa se bo že delno zjasnilo. Hvala za pozornost, če ste nas spremljali, jutri v podobnem času pa vam spet ponudimo sveže dogodke dneva. Lep večer.